Tokrat v občinskem informatorju. Martinovali v Mariboru in na Ptuju, veselo martinovali pa tudi v Selnici ob Dravi. Tudi v Mariboru začetek cepljenja proti sezonski gripi. V Jarenini dobili novo cesto, vtrgato 2019. Tradicionalno srečanje starostnikov v Destrniku. Lepo pozdravljeni. Danes zgoduje Svet Martin, zaščitnik vinarjev. No in veselo je bilo prav v Mariboru, kjer obeležujejo tako imenovano Štajersko novo leto. Točno ob 11. in 11 minut so pričeli z dogajanjem martinovanja na trgu Leona Štuklja in po tradiciji krstili moštvo vino. Tradicionalno, že 36. martinovanje v Mariboru je v središču mesta najstarejše torte na svetu znova privabilo obiskovalce od blizu in daleč. Kakor običajno se je program pričel ob 11. in 11 minut z zdravico stari trti. Predstavniki mesta in vinskega turizma pa so nagovorili zbrane na trgo, ki so dočakali popodanski vrhunec slavnostno prekrstitev mošta v vino. Svečano znanjam, da od tega trenutka v mestu Maribor mošta več ni in je samo še mlado vino. Na zdravje vsem! Na zdravje Maribor, na zdravje Štajerska! Skozi ves dan so obiskovalci do zadnjega kotička napolnili dnevno sobo na prostem in uživali v kulturno-zabavnem programu ter štajerski kulinariki. Prišli smo se malo veseliti. Je to ena taka tradicija, pridete vsako leto? Ne, prvi smo tukaj, čeprav si vsako leto želiva. Imamo istočasno doma tudi martinovanje in v kolicah smo iz slovenskih kolic, kada letos je pa uspelo. Da nekaj spijemo. In zakaj vama je všeč martinovanje? Duše je vrede, pa nekaj se dogaja v Mariboru, no. Mene pa zanima, kaj danes tukaj pri vas ponujate. Danes tradicionalno na Martinovo se spodobi, da so Martinove domače jedi, pečenica z zeljem, krvavica z domačo repo, domači sendviči in kuhana krača. Martinovanje, ali tako imenovano Štajersko novo leto, je na trgu Leona Štuklja znova povezalo ljudi. Hkrati pa 36 let dolgo tradicijo martinovanja približalo domačinom in ljudem onkraj naših meja. Zelo ponosni, namreč od leta 1985, ko je bilo prvo, še kar ustrajamo in traja in je vedno bolje sprejeto. Vsi vemo, da je za Štajerce to nekako Štajersko novo leto in tega se seveda tudi držimo na Zavodu za turizem Maribor Pohorje, ki nekako z vsemi gostinci in vinarji spodbujamo, da se v času martinovanja točno na dne 11. 11. tukaj srečamo na trgu Leona Štuklja in da pripravimo posebni program. Več tisoč obiskovalcev je v duhu zabave in sproščenega vzdušja pospremilo 36. martinovanje v štajerski prestolnici. Sedaj pa še na Ptuj, kjer je prav tako veselo. Že v dopoldanskih urah so pričeli s pestrim kulturnim in vinsko-kulinaričnim programom. Sicer pa martinovanje na Ptuju pomeni tudi začetek predpustnega časa. Tam je bila tudi naša ekipa in preverila podrobnosti. Poglejmo. Tako je. Na Ptuju je veselo. Najstarejše slovensko mesto ima razloge za veselje. Ne samo, da ima bogato zgodovino, ima tudi tradicijo martinovanja, pohvali pa se lahko tudi z najstarejšim vinom. Tako in tudi se mi zdi, da z eno najlepših prireditev, najbolj takim na nekem res nivoju. Danes smo ponovno dobili novo vinsko kraljico. Jaz si tu iz tega mesta iskreno čestitam in želim vse dobro prihodnjih dveh letih. Ne dvomim, da bo odlična ambasadorka ptujskega vinorodnega okoliša, da bo zastopala Ptuj in našo vinsko kapljico širom Slovenije in seveda tudi druge. In mi bomo pri tem seveda pomagali, kolikor lahko. Nova vinska kraljica je postala Monika Kovačič, ki je z vsem ponosom sprejela naziv in naloge, ki jih bo kot kraljica opravljala. Jaz sem sama delala v gostinstvu in vem, da je tam nekako premalo naših vin, bolj so iz drugih vinorodnih dežel, tako da jaz se bom probala povezati z našimi lokalnimi vinarji, ki imajo res vrhunska vina, jih ponesti po naši Sloveniji, jih peljati v gostinstvo, da bodo prisotna ne samo kakšna primorska vina, ki se danes pojavljajo. Direktor Kmetijsko-gozdarskega zavoda Ptuj, ki je tudi mestni viničar, je zadovoljen z martinovanjem, ki ponovno prinaša promocijo dobrih vin ptujskega okoliša, hkrati pa že napoveduje, da je letošnja letina odlična. Seveda je pa tudi povezano z generalno promocijo, da prvič lahko okušamo
novi letnik, kjer smo vsi že pričakovanjo z napovedjo, kakšen bo. In v letošnjem letu lahko rečemo, da bo nekaj spet odličnega. Martinovanje na Ptuju pa je tudi čas, ko mesto vstopi v mali Fašenk. Predpustni čas, v katerem pošteno zavihajo rokave organizatorji kurentovanja. Za Martinovo, tako kot rečemo, da mali Fašenk, zdaj pa gre vse spet na polno, tako da seveda drugo leto je 60. kurentovanje tukaj, našem Ptuju, pa vsi okoli Fašenke, seveda vsi že vabim, da se vse, tuji vse skupine začnejo intenzivno pripravljati na vse prireditve, tako na našem Ptuju, kot v bližnji in širši okolici. Uradne priprave so tako stekle prav danes v skladu s tradicijo. V skladu z evropsko tradicijo, 11.11. ob 11. uri, tokrat smo dali prednost vinski kraljici, seveda vsako drugo leto pa imenujemo princa, pričnemo z operativnimi pripravami na kurentovanje in na ta način združujemo to izjemno vinsko, vinarsko, enološko in pa pustno etnografsko, etnološko kulturno dediščino in potem smo pravzaprav unikatni ne zgolj v slovenskem, tudi v evropskem prostoru. Takšno tradicijo na visokem nivoju pa znajo na Ptuju še kako spoštovati. Še ostajamo pri martinovanju, a se tokrat selimo v Selnico ob Dravi. Selničani so se minulo soboto tradicionalno v sklopu prireditev ob Martinovem odpravili na vinski vrh. Na dolgem pohodu so se ustavljali na postajah, kjer so jih vinogradniki in kmetje pogostili. Mož so krstili v vino svetega Martina, ki je skupaj s pohodniki prehodil celotno pot v spremstvo kraljice vinskega vrha. Pohodniki Martinovega pohoda na vinski vrh so se v več skupinah odpravili na vinski vrh. Med potjo pa so jih pogostili tako vinogradniki kot tudi kmetje. Postregli so jim s pravo domačo hrano in domačim vinom. Ponudba je od hiše do hiše, danes smo tu na kmetiji, kjer so pripravili prave dobrote. Te dobrote so pravzaprav nastale danes po noči do zjutraj, gibanice, potice krasne in tak naprej. In na vsakem štantu je tudi nekaj drugega. Naslednji štant bo imel recimo govejo juho, pa dobre sendviče in tak naprej, da na vsakem štantu tudi nekaj drugega, čist na vrhu pa potem jedina žlica. Odgovorno delo na pohodu je vsekakor imel sveti Martin, ki je prav pri vsaki kmetiji in vinogradnikih krstil mošt v vino. Pomembno mu je bilo, da širi tudi dobro voljo. Z nami je tudi sveti Martin, ki naredi iz mošta vin. Vino je letos vredo, ljudje so srečni, dobra volja, to je tisto, kar je pomembno na današnji dan. Ko se spomnimo na bogato vinorodno območje, se spomnimo tudi na promocijo vin in vinogradniškega dela. In tako območje si zasluži tudi svojo kraljico. Kraljica vinskega vrha je tokrat imela posebno nalogo. Komaj čakamo, da prijemo na vrh, da še se poveselimo naprej. In eno posebno nalogo imam tudi danes, sicer zasadila bom trs modre kavčine in se že neizmerno veselim. V takšnem priširnem vzdušju je pravzaprav potekal ves pohod. Pohodniki pa so brez težav osvojili vinski vrh. Prejšnji teden pa so tudi v ambulanti za cepljenje zdravstvenega doma Adolfa Drolca Maribor začeli cepljenje proti sezonski gripi. Priporočajo ga vsem, posebej pa rizičnim skupinam, torej starejšim nad 65 let, ter kroničnim bolnikom in nosečnicam. Cepljenje proti gripi priporočajo vsem, tako tistim, ki so gripo kdaj že imeli, kot tudi tistim, ki je še niso imeli. Dobro pa je tudi za rizične skupine. Tisti, ki spadajo v to skupino, imajo cepljenje brezplačno. V zdravstvenem domu Adolfa Drolca imajo organizirano posebno ambulanto za cepljenje v ulici Talcev 5. Tako da imajo pacienti možnost, pridejo k osebnemu zdravniku oziroma osebnega zdravnika pokličejo, povedo, da se bodo cepili, to njihovo naročilo, osebni zdravnik oziroma medicinska sestra sporoči v našo ambulanto za cepljenje, iz ambulante za cepljenje pa pacienta kontaktirajo, mu sporočijo datum, kdaj bo na vrsti in pride na našo centralno lokacijo v ulico Talcev 5, peto nadstropje.
Za naročenje so se odločili, da ne bi prišlo do gneče. Poleg srede popoldan so uvedli tudi termin četrtek do poldan. V lanskem letu je bila precepljenost glede na podatke Nacionalnega inštituta za javno zdravje in zdravstvenega doma približno 4,5% v Sloveniji. To je izredno malo. Želimo si seveda povečati ta odstotek, ker tu vidno zaostajamo za ostalimi državami. Konkretno v našem zavodu se je lansko leto cepilo 1350 oseb, pričakujemo seveda letos, da bo teh oseb dosti več, prav gotovo že zaradi tega, ker je tudi brezplačno cepljenje za tiste prejšnje omenjene rizične skupine. Zdaj imajo naročenih 1700 doz cepiva, to pa lahko še donaračujejo. Izbruh gripe pričakujejo sicer v decembru in januarju, ko so ljudje ne nazadnje tudi več družijo. Nekateri pa že zdaj razmišljajo o cepljenju. Sem lani imela hudo gripo, težave, pravzaprav na letošnjo leto in sem rekla nikoli več brez tega. Tako da se bom letos prvič cepila. Gripe še ravno nisem imel nekaj take, samo pač vedno smo starejši, ne? Zaradi tega. Drugo pa, kaj vem, ne? Pohor je smučanje pa... Preventiva. Že dolgo ne, ker sem skozi doma v hiši, pa nikoli nisem imela. Poleg preventive, na katero mnogi prisegajo, pa je cepljenje vendarle tisto, ki preprečuje nastanek in razvoj gripe. Ta namreč lahko povzroči velike zaplete pri bolnikih s kroničnimi težavami in kroničnimi boleznimi ter starejšimi prebivalci. V vinorodni Jarenini pa so martinovanje tokrat obeležili malo drugače. Prehod iz mošta v vino so tokrat proslavili s slovesnim odprtjem dolgo pričakovane ceste skozi vas. Pot do nove ceste je bila dolga, a kot pravijo Jareninčani in Jareninčanke, se je izplačalo. Smo zelo veseli, srečni, to smo toliko let čakali in res, da bojo naši otroci imeli nekaj, če mi nismo imeli, ko smo hodili. Ja, prej je bila sama luknja, zdaj pa je lepo urejeno, pa še bolj bo. Pa to te luči, da lepo dolci svetijo, ne? Ne pa da, gore, koliko prej so mi vse spalnico noter svetle. To je bilo zelo potrebno, ker je bila stara že od 72. leta, je bil asfalt narejen prvič tu v Jarenini in zdaj smo zelo srečni, da smo to dobili. Dobili smo tudi vse nove priključke. Optični kabel smo potegnili, so vodovod potegnili na novo, tako da smo zelo srečni. Najbolj srečni smo pa za naše otroke, ki so dobili pločnik, ki lahko samostojno hodijo v šolo. Cesta je bila potrebna, ker je bila stara že 30 let od začetka, luknjasta. Pa malo se bo kraj dobil pločnik, otroci, bolj varno bo. Občina Pesnica in krajovna skupnost Jarenina sta v okviru slabih 600.000 evrov vredne investicije uredili 1100 metrov nove ceste. Maja leta 1975 je Jarenina prvič dobila asfaltno cesto in tako dolga in zahtevna, kot je bila pot do tiste prve asfaltne ceste, je bila tudi zdaj pot do te obnove, na katero smo res intenzivno opozarjali in čakali kar dolgih 20 let. Z novim pločnikom, z novo razsvetljavo in z vso novo komunalno opremljenostjo. Tako s fekalno kanalizacijo, kot tudi z meteorno kanalizacijo. Mislim, da je cesta ena izmed lepših cest v kraju, prav tako pa je bila tudi izjemno, bi lahko rekel, ugodna. Stala je samo 600.000 evrov, primerljive ceste stanejo več kot 1 milijon evrov. Tako da mislim, da bo to tudi ena referenca z področja učinkovitosti. Dolgo pričakovano obnovljeno cesto so tako predali svojemu namenu. Slovesnost pa so nadaljevali v sproščenem vzdušju in vino, kot se na Martinovo spodobi. Minuli petek je v Mariboru potekala že tradicionalna trgatev, ki so jo že četrto leto zapored priredili člani kluba mariborskih študentov. Popoldanski del so na Štuko namenili skejtanju, večerni del pa je v dvorani Leona Štuklja pripadel skupinama Mi2 in Sars ter Vlado Kreslino. Najprej so poskrbeli za ljubitelje adrenalina in dvorano Štuka spremenili v prizorišče skateparka. Z dogajanjem so pričeli že v popoldanskih urah in navdušili obiskovalce. Ker je to nek tak dogodek, ki ga ni velikrat v Mariboru, pa tudi v bistvu so dobri izvajalci na samem dogodku, ko smo prišli pogledati. Tak mi je všeč, ko dela take posebne trike, pa tak nasplošno veseli me, tak freestyle. Sploh zato, ker ni veliko teh skaterskih dogodkov, tako da je ful zanimivo.
Večerni del pa so namenili glasbi in zabavi. Obiskovalce mlajše in starejše generacije so zabavali mož črno kitaro Vlado Kreslin, priljubljeni člani srbske skupine iz Beograda Sars, za slovenske rok navdušence pa so poskrbeli skupina Midva. Dogaja se, ne, folk hoje vun, zabava je res vrej, pa vrej glasbeniki so, ne, to je najboljše. Možno za druženje, možno za individualno izražanje. Ampak predvsem pa za trgatev, dobesedno. Organizatori so dogodek namenili študentom še pred začetkom resnejših študijskih obveznosti, pa tudi drugim ljubiteljem športa in glasbe. Pred 4 leti smo sedeli skupaj pa se spraševali, kaj bi lahko na enem mestu združilo tako veliko število ljudi in ugotovili smo, da obstaja skupina ljudi, ki je drugačna, strmi k boljšemu, je vtrgana, po domače povedano, in to nas povezuje, to nas žene naprej, da še to delamo. So pa bili tudi letos dobrodelni. Nekako se zavedamo, no, da mi se lahko tukaj zabavamo, pa imamo fajn, hkrati pa je mogoče nekdo doma, ki si tega želi, pa si ne more omogočiti, oziroma mu to dejansko zaradi nekih gibalnih ovir ne omogoča. In razmišljamo tudi o teh, tudi te osebe presegajo meje, so drugačne in zakaj jih ne bi podprli. Zbranimi sredstvi v vrednosti 1000 evrov bodo pomagali Galo Štefliču, ki zaradi deformacije obeh rok nujno potrebuje denar za operacijo. Pred koncem pa še v Destrnik. Minulo nedeljo je tamkajšnji župan Franc Pukšič pripravil tradicionalno srečanje starejših občanov, ki so že dopolnili 70 ali več let. Enkrat na leto je priložnost, da se v Destrniku na skupnem srečanju dobijo starostniki, ki so že dosegli 70 let. V glavnem jih pripeljajo njihovi potomci, sicer pa za prevoz poskrbijo gasilci. Udeleženci srečanja pa z veseljem sprejmejo vabilo. To je zelo dobro. Ja, eni so bolj doma, eni grejo, eni pomagajo sosedom, pa tako, da moraš nekam iti malo nekaj. Se pravi, primerno malo za druženje. To človeka gor drži, ne? Ker nekaj se dogaja, pa nekam greš, ki nisi vedno doma. Rada grem. Zdaj, ki sem starejša, mlada, nisem mogla postara. To je že dobro, da občina to nekaj zate tudi razkira, ja. Se malo sveča, to ti stari, ne vem, kaj so te koli dejali. To te občine, ne? Župan Destrnika poudarja, da je prav, da se vsaj enkrat na leto srečajo generacije, ki so ne nazadnje prav v osamosvojitvi in kasneje v spostavljanju občine Destrnik bile najbolj aktivne. Priložnost, da se srečajo, bom rekel, z svojimi nekoč bližjimi ali so delavci ali so krajani, ker pač drugih možnosti veliko krat že tudi zaradi zdravstvenih razlogov ni. In jaz sem zelo vesel tega, namreč danes, ko tako pogledate tu po dvorani, ne, to je pravzaprav generacija, ki je pred 25 leti, ko smo začeli ustvarjati to občino, bila ena od najbolj aktivnih, ne, in po 25 letih so postali že 70-letniki. Da pa bi bilo življenje starostnikov čim bolj kakovostno, skrbi tudi Društvo pokojencev Sveti Urban Destrnik. Prireja razna druženja, športne sekcije imamo, potem prireja izlete. V društvu imamo tudi program Starejši za starejše, ki deluje že 5 let. Vse nad 70 let stare osebe obiskujemo na domu, to imamo 15 prostovoljcev, ki opravlja to in tistim, ki so pomoči potrebni, tiste pač obiskujemo in jim nudimo pomoč. Bodo pa deležni še boljše oskrbe, saj kot pravi župan se ukvarja tudi na kolegiju županov s tem, da bi poskrbeli boljše za svoje starostnike tudi na institucionalnem nivoju v lokalnem okolju. Poglejmo še, kaj se te dni dogaja v naših krajih. Jutri, 12. novembra, se lahko udeležite predavanja na temo cestnoprometnih predpisov. Predavanje CPP-ja bo potekalo v osnovni šoli Muta s pričetkom ob 17. V sredo, 13. novembra, pa bo v Mariborski dvorani Lukna potekal karierni sejem za osnovno šolce. V petek pa še za srednje šolce. Obiščete ga lahko med 8. in 19. uro. Toliko za danes, spremljajte nas tudi na spletnih portalih lokalec.si in mbreport.si. Želim vam lep preostanek večera in nasvidenje.